Pozdravljeni v današnji ustvarjalni delavnici, kjer bom ustvarjala adventni venček. Pred sabo imam material, ki je v večini naravnega izvora. Tako bom za izdelavo uporabila razno razne storške, orehe, divji kostanj, žir. Za samo dišavo bom dodala klinčke in pa cimet. V kombinaciji z rdečimi svečkami in mašnicami. Začela bom z izdelavo adventnega venčka. Najprej bom pričvrstila sveče, nato bom pričvrstila mašne, potem pa bom začela z dodajanjem naravnega materiala. Tako, prvi korak je za mano, svečke in mašne so na venčku, zdaj pa se lotim še naravnega materiala, ki ga bom smiselno razporedila po venčku. Venček je skoraj gotov, do konca rabi še nekaj korakov, smo pa na dobri poti do tja. Takole. Tole je moj končni izdelek, moj adventni venček, ki sem ga izdelovala v današnji delavnici. Dodala sem mu samo še detajle, se pravi cimet in pa klinčke. Takole izdelek zgleda od blizu. Hvala za vašo pozornost. Lep pozdrav!